ne obstaja. Ne. To je svet v svetu. Mene so obtožili, zdaj v sedanjem času, spolne zlorabe. Zlorabe hčerke. Ker se komaj pokaže, kakvi človek si v resnici. Ne. Zelo lahko je prideti skozi vrata v zapor. Zelo težko je pa potem priti nazaj, spremenjen, tak, da lahko ti normalno zaživiš. Tukaj si, rečemo, kot da si stopil v Trumanov šov. Tudi jaz sem zločen. Jaz bi vam sliko pokazal, kje imam krajen oddajnik, ki se bo ostavil tisti trenutek, ko bom jaz smrtel, ko bo telesna temperatura padla po 20 stopinj. Vsakdo mora skozi to katarzo, skozi to notranje očiščenje, najprej sam sebi priznati, zakaj se je znašel tukaj. Mene so komali klicali mama. Pot v pekel je poslana z najboljšimi nameni. Ne.